Športno društvo Narodni dom je najstarejše športno društvo v Sloveniji. Leta 2013 smo praznovali 150 let ustanovitve svojega predhodnika, telovadnega društva Južni Sokol. Ob tem jubileju so od predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja prejeli zlati red za zasluge za izjemen prispevek k popularizaciji slovenskega športa in razvoju vrhunskega športa. Športni duh se je prav tako preko Narodnega doma prenašal z generacijo v generacijo, številni člani vseh starosti pa društvu zagotavljajo prav posebno mesto v športni in kulturni zgodovini slovenskega naroda. Ponosni smo, da člani društva še več kot stoletje po ustanovitvi spoštujejo in živijo vrednote, ki so jih postavili naši predhodniki. Stadion Bežirat, znan kot Plečnikov stadion, je stadion, ki so ga po zasnovi Žuta Plečnika začeli graditi 1925 za katoliško telovadno organizacijo Orov. Zaradi pomankanja sredstev in političnih razlogov je gradnja potekala zelo počasi in je bila v celoti dokončena šele po vojni, ko ga je prevzela Fizkulturna zveza Slovenije. Hala Tivoli. Halo, ki leži na robu istoimenskega parka Tivoli, so zasnovali arhitekta Marjan Božič in Stanko Blovdek. Zgradili pa so jo med novembrom 1963 in marcem 1965. Prvi gost je bil sloviti ameriški jazzovski glasbenik Louis Armstrong, ki je nastopil približno 6000 poslušalci. Rekordno število obiskovalcev je velika dvorana dosegla leta 1986 na koncertu britanske skupine Dire Straits. V hali Tivoli se odvijo tudi finale slovenskega šova Slovenija ima talent. Poleg omenjenih so v dvorani Tivoli gostovala še mnoga znana imena iz sveta glasbe. Plečnik je podobo mesta preoblikoval na novo glede na vodno ter kopensko os. Lotil se je vrste ključnih mestnih stavb ter prenove številnih že obstoječih. Izrazit pečat je postil tudi v okolici Ljubljane, kjer je v svojem prepoznavnem slogu prenovil vrsto stavb in spomenikov, predvsem cerkva. Kot novo predstavnica Slovencev je Plečnik skušal Ljubljano oblikovati na moderen način, a po vzoru antičnih Aten. Za njegov slog, ki še danes velja za inovativnega, so značilne klasične oblike oblikovne prvine, kot so stebri, preklade, balustrade, stebriči in podobno, ki pa jih je predeloval in kombiniral na svojski način.